V posavskih knjižnicah tretje leto teče projekt Posavci beremo skupaj, ki bralcem priporoča dobro domačo in tujo literaturo. Za nagrado so knjižna darila in druženje z literati, kot na primer večer s Cirilom Zlobcem v sevniški knjižnici. Vsako leto je več bralcev, bralk, ki izbirajo gradivo iz priporočenega seznama. Moram pa povedati, da je ta pobuda prišla iz Valvazorjeve knjižnice Krško in smo se jim priključili rade volje, tako da mislim, da nam uspeva. Bralni cikl traja od pomladi do pozne jeseni. Vsako leto začnemo 21. marca na prvi pomladanski dan in končamo 20. novembra na dan slovenskih splošnih knjižnic. Seznam običajno vsebuje 35 leposlovnih del, tako domačih kot tujih avtorjev, od tega 5 pesniških zbirk. Med njimi je bila tudi Zlobčeva zbirka Tiho romanje k zadnji pesmi. Pokopal je oba svoja otroka in ženo ter številne prijatelje, tako da je dobršen del njegovega ustvarjanja zaznamovala bolečina izgube. Prijateljstvo je najglobje tiskati, ko ga ni več, ker ga ne more biti, ker ni več ljudi in si sam prisiljen v mojih letih seveda, da živeti iz spominov, ampak ne prisiljen, da bi se treba truditi, ampak da so tako močni, se krepijo s časom, ne bledijo, ker so bili tako zelo pomembni v življenju in oblikovanju moje lastne osebnosti, kolikor je imam kot človek in kot pesnik. Danes letno izide 30 pesniških zbirk. Pred 5 desetletji so le po 3, se Zlobec spominja obdobja, ko je šla znamenita zbirka Pesmi 4. Tiskati je bila literatura, bi rekel, skoraj sinonim za nacionalno zavest, ne. In celo kakršakoli, samo da se lahko ji priznal pri lastne kvalitete in da je bila odzivna med ljudmi. Danes literatura nima tega statusa, čas je drugačen. Ampak mislim, da v podtekstu ni nič manj pomemben, prav zato, ker se skuša sodobna civilizacija oblikovati na razčlovečenju človeka, zato, da je, kot pravijo, uporaben za nove potrebe razvoja družbe, ki pa so seveda absolutno profitni. Včasih so politiki kulturo spoštovali, tudi tisti, ki se z določenim izražanjem niso strinjali. Ko so se morda celo surovo spravljali na te, so tudi s tem po negativni plati priznavali pomembnost literature, umetnosti sploh. Ne. Danes ne boste našli politika, ki bi se ukvarjal z literaturo, ne v dobro, ne v slabo, ga ne zanima in to je hujše kot katerakoli negativna kritika. V času osamosvajanja Slovenije je Zlobec zajadral v politiko, a mu karakter večine drugih sodelujočih ni ustrezal. Jaz sem že takrat napovedoval in tudi napisal, da se bo začela tragična usoda lastninjenja naroda, kdo je njegov pravi zastopnik, kdo ima pravico, da jim ga zastopa, tako naprej. Narod je pa mnogo bolj zapletena zadeva in predvsem se mora sam autodefinirati, ne pa da ga drugi določijo. Za svojo 90-letnico, ki bo čez leto in pol, je pripravil pesniško zbirko Biti človek. Jaz pravim, da vsak človek, ne glede, ki se znajde, s kakšno predispozicijo, fizično, intelektualno, izobrazbeno, da mora biti njegova temeljna skrb, da se zave samega sebe kot unikatne človeške nature. Želeti si mora nemogoče popolnost in se hkrati zavedati, da niti geniji ne dosežejo svojih najvišjih ambicij. Ampak vedo, da za najvišje se moraš prizadevati, če hočeš uresničiti največ možnega v svojem svetu. Pa če si čistilec kanalu ali predsednik države ali nasadnja celo pesnik. Če ga bo oslabelo srce izdalo pred jubilejem, bo pesniška zbirka Biti človek izšla posthumno.